Vsak mulc, ki nase nekaj da, mora imeti svojega psa. In ko vrne ta spotepa se domov, ga pes oblizne in zalaja. Ko okrog vratu so pasje šape in moker jezik liže lice, ko soseda vpije, spet postane so stopnice. Kdo zgrizel je očetove najljubše šlape? Pes poti pripeljete domov, z njim greš na divji lov. Vsak dan narejen je kakor nov, ko pozdravljate, ho, ho, ho. To sploh ni zgodba o psu, to sploh ni zgodba o dečku, to sploh ni zgodba o dinozavru. Vsi gotovo veste, da so bili dinozavri ogromne živali, večje kot naše hiše, šole in vrtci, ki pa so prenehali živeti na naši zemlji pred 1 milijon leti. Takrat ni bilo niti praljudi, kaj praljudi, ne opic in ne psov in tudi pradečkov ni bilo. To je zgodba o dečku, ki ni imel psa. Dečku je ime Benjamin in si strašansko želi imeti svojega psa. Zavida vsem, ki imajo psa. Včasih si želi, da bi imel vsaj kakšno pasjo bolho. Ko se sreča s prijatelji, imajo vsi pse, le on je brez psa. Včasih je kar zelen od zavisti, ko se motovilijo okrog njega karoti, floki, pipiji, fuksi in luksi in še vsa mogoča pasja svojat. Le sosedje mrmrajo, kakšen pasji dan. Ko pa zvečer leže Benjamin v posteljo, mu priteče v naročje pes iz sanj. Ime mu je Piko in je največji pes od vseh psov, ki so kdaj lulali na natančno določenih mestih. Ima ušesa kot gromozanske pentlje, rep pa večji kot največja kraljevska pahljača črnskega poglavarja. Zobe bolj bele in večje kakor tipke na klavirju, laja več glasno. Najraje pa je in se pri tem oblizuje najmehkejše pirje iz blazine, na kateri Benjamin sanja. Ta veliki in lepi pes Piko ima le eno samo napako. Benjamin ga pri belem dnevu ne more peljati na sprehod, niti ga ne more pokazati svojim prijateljem. Boš videl, Benjamin, le še malo počakaj. Samo da še malo zrasteš, pa boš videl. Nekega dne boš imel psa, ki bo tekel hitreje od svoje sence in bo zavohal sledove stare 1000 let. Le še malo potrpi, fantič. Še kaj? Pasje marcine pa že ne. Še v cvetlični lonček se nam bo polulal, pa vsod bo puščal svoje dlake in najbrž bo hiši privlekel še celo leglo boh. Kje pa? Kdo bo pa čistil za njim? Pa tudi poje takšna žival, kar precej. Sem rekla ne in ne. Saj lahko dobiš zlato ribico. Oh, tako si želim psa. Sam bom skrbel za njega. Prosim, teta. Zdaj pa grem na dvorišče. No, lepo idi. In ne smukaj se toliko okrog pasjih marcin, da si zvečer ves umazan. Saj se ne umažem, ko se igram s psi. Benjamin je odšel na dvorišče. Otroci so se igrali. Gugalnice so cvilile. Kakšen pes je zalajal in Benjamin je bil žalosten in zelo močno si je še vedno želel, da bi imel svojega lastnega psa Pikota. Tako zelo si ga je želel, da je mislil, da mu bo počilo drobno srce. Ko pa je tako zelo žalosten strmel v tla, pa je ravno na vogalu hiše zagledal pasjo vrvico, ki je ležala kakor pozabljena. Skočil je k njej in jo začel vleči k sebi. Vlekel je in vlekel, ko je ves presenečen ugotovil, da se vrvice drži tudi glava, ki je pokukala izza vogala. Benjamin je potegnil še močneje in za glavo se je prikazal
dolg vrat. Vlekel je in bolj ko je vlekel, večja je bila žival, ki je prihajala izza hiše. Prikazal se je že cel hrbet, ki pa je bil precej višji kot pa okoliške 4 nadstropnice. Ta je pa zares največji. Dovoli mi, da te malo pobožam, da se malo stisnem k tebi. Povej mi, čigav si, kako ti je ime, odkot si prišel? Stric, poglej, kaj sem našel. Ja, Benjamin. Ja, Benjamin, kaj pa je zdaj to? Kaj pa misliš, Benjamin, se to je vendar pravi in živi dinozaver? Najbrž je uboga sirota in brez doma. Živim. Prosil bo mamo in očeta, da ga lahko obdržim. In še to vem, ime mu bo Piko. Ne vem, res ne vem, kako bo to. Prejle je ta tvoj Piko zamahnil z repom in odneslo je perilo z vseh balkonov. Kaj bojo rekli ljudje? Ne vem, res ne vem, kako se bo to končalo. Ne boš še rekel, da je tudi tvoj klobuk odpihnil Piko z repom. Ali ti je padel od strahu? Poglej, kako je prijazen. Saj čisto domač. V domaču sem ga že. Ja, res je. Daj mi ta moj klobuk. No, poglej, kako mi ga je umazal. Stric, upam, da se ga ne bojiš. Zakaj se tako zamišljeno praskaš po glavi? Veš, Benjamin, dinozauri danes ne živijo več. To me moti in tudi skrbi. Že prav, stric, že vem. Pa naj bo Piko dinozaver. Rekel sem ti že, da danes dinozauri ne živijo več. Kako da ne? Kar poglej ga, stric, kako je živ. Prav živahen je. Ne vleci za vrvico, poglej ga, kaj počne. Še malo bolj naj udari z repom in bo podaril kakšno hišo. Z peskovnika je odpihnil ves pesek. Poglejte, ljudje! Zmaj je na dvorišču! Bežite! Skrijte se! Pošast je zunaj! Jaj! Strah in groza! Skrijte se, kot se more! Zdaj nas bo požrla pošast! V omaro! Hitro! Pod posteljo! Spustite roleto! Zaklenite vsa vrata! Benjamin! Da mi ne pripelješ te mrcine v hišo! Prav zdajle sem počistila pot! Stric, ti bi pa lahko bil bolj pameten! Dovolj sta stara! S tabo tako nikoli ne bo nič! Norca! Zdaj je gotovo 7-krat obrnila ključ v vratih in pokvarila ključavnico. Vidiš, Benjamin, ta tvoj Piko dinozaver gotovo ni maral jesti špinače, če se jo takrat že sploh poznali. Zato pa je tako dolgo rasel in s takšno zamudo hodi po svetu. Stric, rad bi peljal svojega Pika na sprehod po mestu. Rad bi ga pokazal prijateljem. Saj moj, jaz sem ga našel. No dobro, pa pojdita in ne počenjajta prevelikih neumnosti, če je to sploh mogoče. Samo kakšno majhno bomo špičila, ali ne, moj Piko? Si videl, kako mi je pokimal? Ne vem, dinozaver, ja, še tega se mi je manjkalo. Uboga moja stara glava, kaj si že videla in prestala, zdaj pa še dinozaver. Nasvidenje, stric! Nasvidenje, Benjamin, in pamet v roke. So moji prijatelji s svojimi psi. Pridite bliže! Pridite sem! Ne bojte se ga! Ime mu je Piko dinozaver. Jaz ga kličem kar Piko. Pridite! Vsi ga lahko pobožate. Kje si ga dobil? Poglej, kako se ga naši psi bojijo. Se res tekajo kakor preplašene bolhe okrog mojega Pika.
Povej, ženo, kje si ga dobil? Kar pritekajo k meni. Ne verjamem. Zakaj se zdaj smejete? Kašem pes neki. Pes, ki žre liste in travo. To govorite zato, ker je odgriznil poganke z drevesa. Hej, kam pa zdaj tečete? Le malo je Piko pomigal z repom, pa ste se razbežali. Strahopetci pa taki. Zraven bi se pa radi še posmehovali. A lahko gremo skupaj skozi mesto? To bojo ljudje zijali. Popadali bojo nezavest od strahu. Vsi bojo zbežali. Potem pa gremo, če se ga ne bojite več. Vse je čisto prijazen. Se skoraj ni prostora za Pika po ospih ulicah. Gremo v park. Tam se bomo lahko lepo igrali. Kako lepo cvetlico je pohrustal cvetličarni. Najlepšo. Poglejte, kako se ljudje skrivajo in zapirajo trgovine in hiše. Moj Piko pa je najbrž že hudo lačen. Hej, ljudje, ali imate kaj solate, korenja, peteršilja, krompirja, kakšno zelato glavo? Vržite mlado čebulo, regrat in redkvice in drugo sočno zelenjavo. Ali imate kaj kumaric, paprik in paradižnikov? Dajte mu skrite lubenice, kuhane marelice. Odprite mu svoje shrambe. Ali imate kaj za mojega Pika? Imamo. Zastonj mu damo. Vse, kar imamo, mu damo. Vse mu damo. Kar imamo. Samo odpelji grozno zverino, čim prej od tu. Meni je požaril vse barve iz izložbe. Meni je izložbo razbil in požaril krompir za bojčki vred. Požvečil je moje sveže upravo perilo. Pohrustal je vse zelene stole in za nameček še zeleno omaro. Joj, moj najljubši zeleni plašč. Vse lončnice je pospravil z lončki in zemljo. Gremo naprej v park, moj Piko. Poglejte, kako pleza po pošasti deček, ki jo je pripeljal. Spustil se je po njenem hrbtu dol, kakor po najlepšem toboganu. Gremo ven iz tega grmovja. Saj ni hud, tudi drugi fantje se igrajo z njim. Luknje, ki dela z nogami, a bomo imeli za skrivališča. Gremo se še mi igrati s to prijazno pošastjo. Ali se lahko tudi mi igramo z vami? Seveda, kar pogumno pridite bliže. Nikomu ne bo Piko dinozaver storil nič slabega. Lahko mu naberete šopek cvetja, ki ga zelo rad je. Kako fino, kaj takšnega nisem videl niti po televiziji. Kje pa? Še v cirkusu ne. Piko, zdaj pa prihajajo k tebi pomembni ljudje iz našega mesta. Župan je tisti prvi, najbolj debel in tisti, ki najbolj sopiha. Pa je res sreča prišla v naše malo mesto. Otroci so zastonj dobili imeniten tobogan, ki jim ga naše mesto ni moglo kupiti, čeprav smo vedeli, da si ga otroci zelo želijo. Poglejte, dragi meščani, kako so otroci veseli svojega novega prijatelja. Vsi bi se lahko veselili te lepe pridobitve, ki je tako pomembna za naše mesto. To pa že ne. Ugovarjam, gospod župan, ne bomo ga pustili otrokom. Uporabili ga bomo na mesto buldožerja, da bo podiral stare hiše in kopal luknje za nove hiše, ki jih bomo potem skupaj zgradili. To pa tudi ne in še enkrat ne in ne. Imeli ga bomo zato, da nam bo pometal ulice. Ulice bojo pometene in naše mesto bo spet čisto. Še kaj, to pa sploh ne. Zgradimo zanj velikanski šotor in ga razkazujmo turistom. Mesto bo imelo na ta način več denarja, kot pa zdaj smeti. Ste znoreli? Ne mučimo živali, peljimo jo v živalski vrt. Poslušajte me, ljudje. Spravimo žival na vlak
in jo pošljimo predsedniku za darilo. Naše mesto bo postalo slavno, vsi bojo govorili o nas. Ja, kje pa so zdaj oni z televizije? Že zdavnaj bi morali biti tukaj in se to posneti. Ne, drugače pa za vsako figo pridejo. To bi pa bilo zares zanimivo za vse ljudi, ta velika žival tu, v našem mestu. Nikamor ne bo šel. Ostati mora, še enkrat ponavljam, v našem mestu. Dovolj je zanajtega govorjenja tukaj. Greva, Piko. Domov morava in to takoj. Greva in spotoma se ustavimo na zelenjavnem trgu. Obljubi, moj Piko. Glej, tam je zelenjavni trg. Tu me počakaj. Ali boš, Piko? Vidim, da si mi pokimal in pomežiknil z levim očesom. Počakaj, takoj se vrnem in prinesem ti naročje najbolj sočne zelenjave. Samo za tebe, Piko. Benjamin se je kmalu vrnil s polnim naročjem korenja, zelja, peteršilja in solate. A Pika dinozavra ni bilo več. Benjamina je stisnilo v grlu. V očeh ga je zaskelelo in pred njim se je razblinila mavričasta zavesa. Kot bi se prebudil iz lepih sanj, mu je bilo, ko je opazil, da stoji pred visoko, staro in lepo hišo, na kateri je z velikimi zlatimi črkami pisalo muzej. Pomislil je na to, da bo stopil v muzej in vprašal, če pri njih kaj vedo o njegovem Piku. Stopil je noter in se že pri prvi veliki dvorani neznansko razveselil, ko ga je zagledal na sredini dvorane. Stal je tiho in nepremično in se mu prav prijazno smehljal. Benjamin je stopil k njemu in mu položil k nogam polno naročje zelenjave. Približal se mu je starejši mož z okroglo kapo na glavi, ga pobožal po glavi in mu prijazno rekel: Lepo, da tako skrbiš zanj. Zakaj pa stoji tako tiho in mirno? Fant, utrudil se je. Utrudil od dolge in naporne poti. Ja, tako je to. Zdaj pa pojdi domov. Jutri ga spet lahko obiščeš. Ja, tako je to, tako. Prav, pa naj me tu počaka. Ja, saj bi ga imel doma, pa nimam tako velike utice, da bi ga spravil vanjo. Nasvidenje, Piko dinozavar, nasvidenje.